Živjo! V današnjem videu se bomo malce poigrali z rezalno šablono obrobljeni cvet. Vzamemo filc in ga s pomočjo suhega lepila prilepimo na kos papirja, ki raje ni predebel. In zdaj bomo iz njega, z tako pripravljenega filca in papirja, izrezali cvet. V bistvu bi lahko rezali tudi samo filc, brez da bi spodaj zalepili papir, samo je na tak način potem z izrezi veliko lažje delati. Temu cvetu zdaj odrežem stran listje in vzamem cvet, ki sem ga izrezala iz belega papirja in mu osenčim samo liste, da dobimo liste, ki so lepe zelene barve. Zdaj z malo lepila na sredini, oba cveta zlepim skupaj. In ker je filc podložen s papirjem, ga lahko tudi malo privihamo, da dobimo 3D učinek. V naslednjem koraku izrežemo tak z luknjicami na vrhu in jaz rada vse to lepo pritrdim, zato da se mi pri rezanju nič ne premakne. Takole pripravljen tak, najprej malce osenčimo in ga še malce okrasimo s trakovi. Jaz odrežem dva taka majhna koščka, jih napeljem skozi to sredinsko luknjo, prepognem. Zdaj bom vse skupaj zavezala z vrvico, da dobim tak lep zeleni šopek trakov. S pomočjo šablone izrežem še dva pravokotnika iz paus papirja in iz vzorčnega papirja. In sem v bistvu dala kar oba skupaj, zato ker je paus papir tako tanek, da ga lahko režemo skupaj z drugimi papirji. In tako ta dva pripravljena pravokotnika zdaj zalepimo na osnovo za voščilnico. Najprej tega iz paus papirja, ki ga zalepim tako malce po strani. In čez še tega iz vzorčnega, ki ga prav tako zalepim po strani, samo ga zasukam v drugo smer. Da dodamo malce umetniškega efekta, bom ta vzorčen papir ravno malo pobarvala z belo tempero, ki je nič ne razrečem in jo nanesem na gobico, tako bi uporabil tudi tisto za pranje posode. In čisto narahlo začnem nanašati to barvo na papir, praktično se komaj dotikam, zato ker je barve gor kar precej in če bi gobico močno naslonila na papir, bi ne dobila takih črtic, kot jih vidite zdaj. Zato čisto narahlo vlečem. Zdaj, ko čutim, da se je gobica malo posušila in barve ni več toliko, pa pritisnem malo bolj. Ta korak sicer ni nujen, naredi pa še dodaten zanimiv poudarek na voščilnici. Zdaj nam preostane le, da voščilnico zložimo do konca, ker pa se mi zdi ta roza barva malce preživa za to ozadje, bom kar s pomočjo rjave distres blazince malce pobarvala ta naš filc, da dobimo bolj umirjen odtenek roza barve. To lahko naredimo vedno takrat, ko se nam zdi, da je naš filc preveč kričeč. Malce rjave barve lepo umiri odtenek, če primerjamo s tem originalnim, vidimo razliko, ki smo jo dosegli z barvanjem. Cvet prilepim na tak. Nato pa vse skupaj s pomočjo 3D blazinic zalepimo na našo voščilnico. In za danes je to vse. Najlepša hvala za ogled. Čau!